Spoštovane gledalke in gledalci vašega kanala, prvo berilo druge postne nedelje pripoveduje o Abrahamu, ki zvesto sledi Božjemu naročilu, naj mu daruje svojega sina Izaka. Stavek v drugem berilu iz pisma apostola Pavla Rimljanom pa se glasi, če je Bog za nas, kdo je zoper nas? On ni prizanesel lastnemu sinu, temveč ga je dal za nas vse. Tema dvema beriloma, ki pripovedujeta o dveh različnih daritvah, pa sledi evangelij, ki opisuje dogodek o Jezusovem spremenjenju na gori v pričo Petra, Jakoba in Janeza. Vsa Božja beseda se nekako suče okrog daritve, žrtve in odpovedi, kar je značilno predvsem za postni čas. V resnici pa bi morala biti odpoved sebi oziroma želja slediti Bogu, prisotna v življenju vsakega kristjana. Ko namreč Bog spregovori Abrahamu, naj daruje svojega edinca Izaka, ga preizkusi, ali bo ubogal njega, ali pa se bo oklepal svojih želja. Ali bo ubogal Boga, ki je nad vsem, ali pa se bo obračal po tem, kar je človeškega, razumskega in mesenega. In v tem slednjem ni zaupanja in ni vere. Na to slednje pa Jezusov oče opomni tudi učence Petra, Jakoba in Janeza, ki so priče Jezusovega spremenjenja na gori. Jezus se je v pričo njih spremenil in tako pokazal, da je Božji sin. S tem jih je želel najprej obvarovati pred pohujšanjem križa, da ne bi njegovo prostovoljno ponižanje v trpljenju omajalo njihove vere. Pokazal pa jim je tudi, kakšen sijaj in slava čakata vsakega, ki z njim ostane tudi v trpljenju. Vendar je bila volja učencev v tistem trenutku očitno popolnoma drugačna. Ostati v slavi, kar brez sprejemanja preizkušenj in trpljenja in brez ostalih učencev, ki niso bili kot priče povabljeni na goro. Učitelj, dobro je, da smo tukaj, postavimo tri šotore. Jezusov oče pa ne okleva z opozorilom in pravi, ta je moj ljubljeni sin, njega poslušajte. Kolikokrat želimo tudi sami po svoje spremeniti tok življenja, brez da bi pomislili na Boga. Pa se ob tem trudu večkrat sprašujemo, zakaj moram trpeti? Zakaj je moral umreti nekdo, ki sem ga imel tako zelo rad? Zakaj je to doletelo ravno mene, nas, našo družino? Zakaj mi nihče ne mare? In podobno. Večkrat se tako močno utrujemo z lastnimi napori in s svojim prav, samo da bi bilo po naše, namesto da bi storili tisto, kar smo dolžni storiti in se izročili v Božje roke. Jezus zato ustraja v tem, kar je last in volja njegovega očeta. Pusti se darovati in nam s tem jasno pokaže, da je samo daritev in izročanje našega življenja Bogu edina svobodna in neobremenjujoča pot. Jezus namreč sam pravi, vzemite nase moj jarem in učite se od mene, ker sem krotak in v srcu ponižen in našli boste počitek svojim dušam, kajti moj jarem je prijeten in moje breme je lahko. S svojo daritvijo nas je prišel osvoboditi nas samih in vsega našega, vsega človeškega in mesenega, s čemer se obremenjujemo, da bi nas osvobodil in naše životarjenje spremenil v življenje. Zato nas, spoštovane gledalke in gledalci, Jezus tudi danes vabi, da mu sledimo in ostanemo v vsem tem, kar je njegovega in kar je njegova volja. Vsa zunanja lepota, blišč in vse, kar je bilo storjenega, zgolj iz človeške volje bo prešlo. Ostala pa bo le Božja volja, ki je svet tako vzljubil, da je dal svojega edinorojenega sina, da bi se nihče, kdor vanj veruje, ne pogubil, ampak bi imel večno življenje. In če je Bog za nas, kdo je zoper nas?